Slovencem po svetu in domovini. Lepo pozdravljeni. Obogatiti izkušnjo slovenstva skozi prijetno druženje z vrstniki, spoznavati slovenske kraje, izboljšati znanje slovenskega jezika in spoznati kulturno dediščino. Vse to so lastnosti tabora slovenskih otrok, ki ga pripravlja Svetovni slovenski kongres. Letošnji je bil že 30. in z mikrofonom sem se odpravil v CŠOD Škorpijon pri Mariboru ter se pogovarjal z udeleženci, voditelji in animatorji. K poslušanju reportaže vas vabim Matjaž Merljak. Svetovni slovenski kongres je letos že 30. pripravil tabor slovenskih otrok v bližini Maribora oziroma v bližini Svetega Duha na Ostrem vrhu poteka in kar nekaj udeležencev bomo lahko spoznali v nadaljevanju v tokratni oddaji. Najprej pa bomo nasplošno spoznali tabor s sovoditeljem, to je Oleg. Lep pozdrav, Oleg. Ja, lep pozdrav tudi vam. Oleg, nekaj let kot udeleženec, zdaj že potem nekaj let kot animator, zdaj že kot sovoditelj, torej ta funkcija raste. Tako, iz leta v leto. Koliko taborov nekako je že, če štejemo vse tri stopnje, torej udeleženec, animator pa voditelj? Jaz mislim, da sem bil kot udeleženec kakšnih 7 let, potem kot animator 2 leti, potem je nekaj let ni bilo, pa spet zdaj 4. leto zapored. Kaj je to? Kaj je tista iskrica, tista vez, ki takole močno povezuje tebe in tabor? Verjetno predvsem to, da sem bil že kot otrok udeleženec tega tabora. Tabor me je vedno veselil vsako leto, tako da sem prihajal vse, dokler nisem dosegel starostne meje. Potem sem bil malo animator. Tudi za slovenski svetovni kongres sem se vedno dobro razumel. Smo obdržali vezi, tako da tudi zdaj rad priskočim v pomoč. Če ne drugega, kar sem bil deležen kot otrok takrat, zdaj to vračam nazaj novim generacijam. Odlično. Oleg, morda če narediva eno osebno izkaznico tega tabora, koliko vas je, odkot, kaj počnete? Letos nas je 44, prihajajo otroci z vseh koncev iz zamejstva, Italije, Avstrije, potem tudi iz drugih držav po Evropi, Češka, Nemčija, Velika Britanija, Luksemburg, letos tudi primer z Madžarske v Budimpešta, pa tudi iz drugih koncev sveta. Letos imamo tudi iz Brazilije, Južne Afrike, Združenih držav Amerike. To bo to, ja. Torej, res skoraj v svet? Tako je, samo še Azija manjka. Smo pa imeli tudi pred leti, se spomnim, posameznika iz Singapurja, tako da tudi tisto je bilo. Kaj počnemo na taboru? Na taboru imamo vsak dopoldan šolo slovenskega jezika, kjer so posamezniki razdeljeni v 2 skupini glede na znanje slovenščine. Popoldne imamo pa razne dejavnosti, večinoma na odprtem, od iger do team buildingov, do jahanja smo imeli, jahanje konjev so tukaj imeli, pa tudi izlet smo imeli v Maribor, pa tako da smo si tam ogledali mestno jedro Maribor, ogledali smo si hidroelektrarno Fala in smo bili tudi na kopanju na Mariborskem otoku. Tako da je bilo poskrbljeno tudi za ta del, kjer počitnice in kopanje to grejo vsekakor skupaj, ne? Tako je, otroci se še najbolj veselijo kopanja. Kako pravzaprav otroci sprejemajo ta program, ki je vsako leto nekako podoben? Sprememba je le najbrž v kraju, kjer ta tabor poteka. Otroci lepo sprejemajo program, slovenščina zjutraj, to jim je verjetno mogoče malo bolj kot dolžnost, čeprav po drugi strani je tudi program tako začrtan, da je dovolj zabaven, tako da, kakor vidim, velika večina se z veseljem udeležuje tudi ur slovenskega jezika. Popoldne pa so različne dejavnosti, večinoma moram priznati, da se med leti tudi kar spreminjajo te dejavnosti, glede na okraj, pa tudi glede na dom CŠOD, kjer smo nastanjeni. Moram tudi priznati, da imajo tle lepo poskrbljeno, da imajo v vseh domovih različne dejavnosti, tako da večinoma se med leti marsikaj spreminja in otroci to večinoma tudi lepo sprejmejo, ko vidijo nekaj novega. Ja, in najbolj je to en plus, ne, da se selite iz kraja v kraj? Ja, jaz mislim, da je meni že kot otroka je bilo to všeč, da se je selilo iz kraja v kraj, tako da si vsako leto
šel na nek drugi konc Slovenije, spoznal nek drugi del Slovenije. Recimo se spomnim, ko sem jaz kot udeleženec, ko sem prišel z zahoda, ko smo imeli, tabor v Prekmurju, je pač to pomenilo, družinski izlet čez celo Slovenijo, pa tudi ogled nekega kraja, ki je malo bolj daleč. Zdaj za tiste, ki pa prihajajo z drugih krajev, verjamem, da je tudi to popestritev, da pridejo tudi na vse slovenske, različne slovenske regije. Katere kraje si takole že spoznal s pomočjo tega tabora? S pomočjo tabora kot udeleženec sem spoznal Jezersko, pa sem spoznal veliko Poleno v Prekmurju, Podzemelj v Beli krajini, Debeli rtič, glede na to, da sem iz zahoda, sem tisti kraj že prej bolje poznal. Potem kot animator sem pač spoznal na Pohorju, se spomnim, smo bili v nekem domu, Libeliče pri Dravogradu. Pol me nekaj let nekaj ni bilo, vem, da je bilo tudi na različnih krajih, vse od Kobarida, Ptuja. Potem pa zdaj zadnja leta, ko sem spet bil zraven, pa smo bili na Notranjskem Rakovškocjan, še enkrat dol Radenci ob Kolpi. Lani pa smo bili v domu CŠOD v Cerknem. Torej, že kar nekaj. Letos pa tukaj. In kako je tukaj, kakšna je ta lokacija, to je CŠOD Škorpion? Tako. Lokacija je čudovita z vidika razgleda, miru. Saj smo tle izven mestnega vrveža, v miru, sredi gozda, zraven so samo še kakšne kmetije. Klima je prijetna, sicer je bila tudi neka ohladitev, ampak tukaj gor na splošno smo na 720 metrih nadmorske višine, tako da prijetno od zraka, razgledov. Razgled je predvsem na Avstrijo, ne in na avstrijske kraje. Tako, to je res, ja. Na slovensko stran gledamo gozd, na avstrijsko stran pa gledamo to gričevnato avstrijsko-štajersko. In vse te dejavnosti, ki jih imate, najbrž so tudi zanimive. Spravi, jahanje smo slišali, ne eno od teh. Ja, jahanje je bilo prvi dan, oziroma drugi. Predvsem dekleta so se zelo veselila jahanja. Potem smo imeli neke team buildinge, da so mogli v skupinah rešiti marsikatere naloge. Potem smo imeli športne igre. Pravljice so mogli skupaj sestavljati, spisati, narisati. Peka štrudlov je bila tudi en popoldan, so mogli vsi skupaj testo pripraviti, štrudel sestaviti, potem je bil pa spečen, zvečer so pa ga vsi zelo hitro pojedli. Oleg, ti pravzaprav zdaj, kot so voditelj tega tabora, najbrž daruješ svoj prosti čas za ta teden dni, ko si tukaj z otroki z vsega sveta. Tako je. Zdaj poleti si lahko malo privoščim, malo prostega časa, tako da rad priskočim na pomoč. Zdaj sem že 4. leto zapored spet tle pomagam, tako da ampak kot pravim, kar sem bil deležen kot otrok, zdaj zelo rad vračam novim generacijam otrok slovenskega porekla iz zamejstva in po svetu. Kaj sicer počneš, s čim se ukvarjaš tako profesionalno? Jaz se zdaj večinoma ukvarjam bolj s finančnimi investicijami, tako da si vzamem tudi prosti čas pol julija, avgusta, da imamo večji mir. Je kaj od tistega, kar si kot otrok uspletel kakšnih prijateljskih vezi na taboru? Je kaj od tistega še ostalo, se s kom srečaš, dobiš morda? Ja, par posameznikov smo obdržali stike, Z nekaterimi, mislim, to je odvisno potem, kako smo bili po skupinah. Z nekaterimi smo se takrat bolj družili, pa so potem stiki tudi pošli, z nekaterimi se pa tudi še danes kaj slišimo. Predvsem pa sem obdržal res dober stik z Svetovnim slovenskim kongresom in ljudmi, ki so tam zaposleni. Kako živahno je slovenstvo tam, kjer ti živiš v zamejstvu v Italiji? Kako dejavni ste? Ja, zdaj živim bolj med Gorico in Ljubljano sicer, ampak mislim, v Gorici in Trstu pač je prisotna slovenska narodna skupnost. Bori se za to, za ohranjenost tega, ampak mislim, da mogoče so vse avtohtone skupnosti v tujini vseeno malo deležne pritiska, da se manjšajo, tako slovenska manjšina v Italiji. Mislim, da se isto dogaja z italijansko manjšino v Sloveniji.
podobno verjetno tudi z slovensko manjšino na Madžarskem ali madžarsko manjšino v Sloveniji. Ampak ja, mislim, da se na vseh koncih, predvsem nekateri posamezniki se natrudijo za to ohranjanje. Jaz pa tudi to podpiram, da ostane na nekih območjih, kjer živi več avtohtonih skupnosti, da se to tudi ohrani. Ja, najlepša hvala, Oleg, za pogovor. Želim še naprej lepo poletje, pa morda se drugo leto spet vidiva na taboru. Tako, najlepša hvala. Hvala tudi vam za intervju in se vidimo. Poslušate podcast Radia Ognišče. Podcast Radia Ognišče. Poslušate oddajo Slovencem po svetu in domovini. Ja, drage poslušalke, dragi poslušalci, smo na taboru slovenskih otrok in naslednja sogovornica je udeleženka Mali. Odkot si prišla na ta tabor? Jaz sem iz Berlina, iz Nemčije. Zanimivo. Si že bila kdaj prej, si letos prvič? Ne, letos sem prvič, zato ko moja učiteljica za slovenščina je to predlagala in zato sem zdaj tukaj, ampak nažalost ne bom mogla naslednje leto priti še enkrat, zato ko sem pa prestara, ampak mogoče bom nekaj lahko rekla, da mi je bilo zelo všeč in mogoče bom lahko še enkrat, ampak ne vem. Povej mi, kaj ti je na taboru všeč, kaj se ti dopade? Prvo vse tako, novi prijatelji, nove prijateljice, veliko ljudi sem spoznala in to mi je tudi zelo všeč, vedno spoznati ljudi in tudi ko aktivitete so tudi super, smo šli v Maribor si pogledati mesto in tudi plavali smo, tako da, ja, taka stvari. Kaj pa slovenščina, v dopoldanskih urah ste imeli pouk slovenščine, je bilo to težko? Ne vem, mislim, zame ni bilo glih težko, ampak moj problem je, da vem, kako se uporabljajo stvari, ampak ne vem imena za njih, tako da imam pojem vedno tako malo ene problemčka, ampak ja, v redu je bilo. Torej, ni bilo pretežko, slišim pravzaprav, da zelo dobro govoriš slovensko. Kako pogosto govoriš slovensko v Berlinu? Doma vedno se pogovarjam s starši po slovensko in tudi tako probam z mojim bratom, zato ko rada bi obdržala ta jezik, tudi če živim v Nemčiji. Ti si prav rojena v Berlinu? Ja, sem. Starši so prišli iz Slovenije v Nemčijo? Ja, moja mama je se tudi rodila v Berlinu, ampak njeni starši, moji starši so iz Slovenije in moj oče on se je rodil na Hrvaškem in starši so tudi, ampak živel je cel life v Ljubljani. Ja. Zdaj v Berlinu, kot sem slišali, učiteljico si omenila, najbrž obiskuješ kakšen pouk slovenščine? Ja, to je samo enkrat na teden za 2 uri, ampak tudi ko sem bila mlajša, sem šla tak slovenski vrtec, ko je bil v sobotah, tudi ko 2 uri, ista učiteljica, Magdalena Novak in ona je res super in obožujem pouk. Ja. Se udeležuješ kakšnih slovenskih srečanj, prireditev v Berlinu? Ne, zato ko ne vem, če sploh obstajajo, ampak vedno Magdalena zorganizira vedno, ne vem, ene srečanje z enimi pisatelji, pa tako pri pouku in je to super in tam imam tudi prijatelje pri pouku in ja, ona je super. No, kaj pa Slovenija, a je tudi super? Ja, seveda. Kako pogosto prideš sem? Vsako leto pridem družino obiskat, tako da vedno za poletna počitnica. Vedno v isti kraj ali se selite iz kraja v kraj? Ne, ponovadi pa vedno v Ljubljani. Kateri deli Slovenije so ti pa še všeč? Greš rada tja morda na kakšen izlet? Dolgo že nisem bila nekje druge, ampak tudi tako Bled mi je všeč in tudi Izola, zato ko pa lahko tudi si greš pogledati Trst in ja, tudi Trbovlje. Tudi družina, vse, tako ja. Kdaj razmišljaš, sanjaš, da bi se, ko boš velika, preselila v Slovenijo ali bi raje živela v Berlinu? Saj razmišljam mogoče študirati v Sloveniji, ampak nisem si še sigurna.
tako da ne vem. Ampak ne vem, če bi tukaj živela. Bom videla pol. Zdaj letošnji tabor slovenskih otrok se končuje. Kaj pa morda poslušamo morda tisti, ki bi se radi prijavili naslednje leto, bi jim ti priporočila, naj pridejo? Ja, seveda. Super priložnost je srečati ljudje, kot isto govorijo slovensko, ampak tudi ne perfektno, zato ko niso rojeni, mogoče so rojeni, ampak ne živijo v Sloveniji in nove prijatelje hitro najdeš, tako da super je. Ja, Svetovni slovenski kongres je letos že 30. pripravil tabor slovenskih otrok. Različni udeleženci so gostje naše tokratne oddaje in zdaj le tudi mlad obiskovalec tega tabora, 12-letni Frano. Frano, ti prihajaš iz Belgije, je tako? Ja, jaz prihajam iz Belgije, pač moj oče je iz Italije, moja mama je iz Hrvaške in Slovenije. In jaz sem se rodil v Postojni v Sloveniji. In zdaj si v Belgiji? Ja. Torej, Svetovljan, pravi Svetovljan. Ja. Kako si prišel na ta tabor, kako si izvedel zanj? Ja, ker moja sestra je pri 6 let je prišla na slovenski tabor, tako da govori slovensko bolje. In ker jaz slovensko ne govorim tako dobro, sem tudi prišel tukaj na CŠOD prvikrat pri 3 letih. Aha. Sprav, zdaj, na takem taboru, kot si zdaj, si že bil ali si letos prvič? Na sem bil pri 5 let, ker sem videla moja sestra tukaj za jahanje. Pač to je prvikrat, ki grem tukaj za CSOD. Kako se imaš na tem taboru zdaj? Dobro, imam moje prijatelje, ki sem naredil prvi let, ki sem prišel tukaj. In ja, dobro je, imamo zelo dobre aktivitete tukaj. Ja. Si edini iz Belgije ali vas je še kaj prišlo? Ne, jaz sem edini iz Belgije, mislim. Ja, ampak govoriš zelo dobro, kaj to pomeni, da doma tudi govorite slovensko? Malo, normalno doma govorim italijansko. Italijansko, s kom pa se potem pogovarjaš slovensko? Z mama in sestra in tudi po šoli imam tudi kurs slovenščina in zato tudi tam govorim slovenščino. Kako pa to izgleda, ta vaš kurs slovenščine? Dobro, to je tudi, mislimo, slovenski kongres. Ja. In to imate tudi v Belgiji? Ja. Tudi v Belgiji. Kako veliko si se naučil, kaj si vse odnesel od tega tabora? Kaj zdaj bolje znaš kot tisti dan, prvi dan, ko si prišel na tabor? Veliko stvari pa. Znaš več besed ali bolj? Ja, več besed. Malo tudi govorim več slovensko tukaj in ja. Ker normalno v Belgiji ne govorim tako veliko slovensko, samo enkrat na teden. Razumem. Sicer pa ali večkrat prideš v Slovenijo, tako med letom pridete kdaj na obisk? Ja, 2-3 krat v Sloveniji. In lepo je, ker tudi v Postojni imamo hiša, tam imam tudi prijatelje in zato, ker sem tukaj v Sloveniji, govorim tudi slovensko. Verjamem. So ti še kateri drugi kraji Slovenije všeč, poleg Postojne, seveda, kjer imaš tako dobre prijatelje? Ja, imam rada Gorenjska. Ljubljana imam rad in Kranj tudi. Zanimivo. Tukaj ste počeli zanimive stvari, dopoldne ste se učili, popoldne so bile različne zanimive stvari. Katere? Kaj smo se učili? Ne, popoldne, kaj ste počeli? Najboljše, kar smo naredili, je bilo, ko smo šli v Mariboru, ker smo videli trta, ki je bila 400 let stara in tudi naredimo popoldne velike aktivitete zunaj, gremo v gozd, enkrat smo tudi šli jahati. Ja. In ti je všeč vse to? Ja, mi je všeč. Ti je kaj dolg čas tukaj na taboru? Ne, imamo vsakič nekaj za narediti. Ti na taboru z drugimi otroki govoriš kar lepo po slovensko, najbrž ne? Slovensko ali angleško ali tudi italijansko, ker tudi so veliko italijanski otrok tudi in lahko tudi italijansko govorim z njim. Ali poleg, omenil si, da v Belgiji obiskuješ kurs slovenščine ali obiskuješ tudi italijanski kurs, šolo? Ne, italijanski kurs ne obiskujem, ker govorim doma, ker moja mama zelo dobro italijansko govori, ampak ni italijanka in moj oče tudi in zato govorimo italijansko doma in tudi se malo učim govoriti in tudi kad naredim SMS, jaz in moj oče, moja mama, moja sestra. Imate v Belgiji kakšne prireditve take, da se Slovenci dobite? Kaj? Imate kakšna srečanja Slovenci v Belgiji? Se kdaj udeležite kakšnih srečanj? Ne vem, miklavževanja, kakšnih proslav, Prešernov dan, kaj takega?
Ne, ja, ker jaz sem šel tudi v Evropsko šolo. Tam smo morali tudi narediti v slovenska ambasada v Bruslju in ja. Torej nekaj stvari takih poznaš. Ja. Poslušate podcast Radia Ognišče. Podcast Radia Ognišče. Spremljate oddajo Slovencem po svetu in domovini. Audio arhiv je na voljo na spletnem naslovu radio.ognisce.si. Ja, v današnji oddaji spremljate reportažo z tabora slovenskih otrok in ti otroci prihajajo dobesedno z vsega sveta. Zdaj imam pred seboj udeleženko, ki je prišla, ne vem, več tisoč kilometrov je naredila, da je prišla do Slovenije, do tega tabora. Iz Brazilije prihaja Vilma. Lep pozdrav, Vilma. Živja. Kako si izvedela za ta tabor, zakaj si prišla? Moja mami ga je gledala, če so kakšni tabori slovenski, zato da bi jaz lahko šla, da bi kakšne slovenske otroke spoznala in tudi mojo slovenščino izboljšala. In potem je najdla ta tabor in že zadnjo leto sem hotela iti, ampak me je prepozno prijavila, tako da to leto je pa šlo. Letos je uspelo in kako, si zadovoljna? Ja, zelo mi je všeč. Zakaj? Zato, ker je toliko različnih otrok iz celega sveta, različne kulture, različni jeziki in program mi je zelo všeč tudi. Si edina iz Brazilije? Ja. Odlično. In kako se ujameš z drugimi? Ja, ne vem, pač zgovarjamo se in se skupaj igramo in to, ja. Kako zahteven je pouk slovenščine, ki ga imate v dopoldanskih urah? Ni tako zahteven. Jaz zdaj še nikoli nisem imela slovenski pouk, ampak zato, ker zelo veliko govorim z mojo mami doma, mi ni tako težko. Se pravi, ti slovensko govoriš doma z mami, imate pa v Braziliji morda kakšen pouk, šolo slovenščine ali sploh ne veš, da to obstaja? Ne vem, po moje, da ne. Kako si prišla v Brazilijo? To je dosti dolga zgodba, ampak jaz sem se rodila v Nemčiji, potem smo se preselili v Švico in potem moja mama in moj ati so hotela imeti več svobode in potem smo šli v Brazilijo. Zanimivo. Vse te selitve so kaj zaradi službe tvojih staršev? Ja. Super. Imaš še koga v družini, brata, sestra? Ne, nobenega. Si sama. Oče tudi govori slovensko? Ne, moj oče samo govori nemško. Torej, z njim se pogovarjaš nemško, z mamo slovensko, s prijatelji pa najbrž kaj po špansko v Braziliji, kako govorite portugalsko? Brazilsko ali pa portugalsko, ja. Super. Zanima me še, kdaj srečujete Slovenci v Braziliji? Imate kakšna srečanja, kaj veš za to? Ne, da bi vedela. Še nikoli nisem slišala za neka srečanja, ali pa za kakšne Slovence sploh. Zanimivo. Kako si v stiku s Slovenijo? Imaš sorodnike v Sloveniji? Ja, moja babi in moj dedi živita v Sloveniji. In potem pogosto prideš k njima na obisk? Ja, skoraj vsako leto. Pa greste potem še kam izlet? So ti kakšni kraji v Sloveniji še posebej všeč? Meni je Gorenjska zelo všeč in Dolenjska mi je tudi zelo lepa. Gorenjska misliš na Bled, Bohinj, Kranjsko goro? Ja, tam okrog, ja. Gore so čudovite. Rada hodiš v gore, rada planinariš? Odvisno. Jaz jih samo zelo rada gledam, to mi je zelo. Ker v Braziliji imamo samo hribe, ampak mislim tako, ne te gore. Nižje hribe, ne? Ja. Ampak tukaj ste pa kar visoko, ne? V tem Škorpijonu, kjer poteka ta tabor. Kako ti je tukaj všeč ta lokacija in razgledi in vse? Čudovito je. Gost tako blizu, razgled je čudovito. Imate različne popoldanske aktivnosti, katere so ti bile tako pri srcu? Meni je bil izlet v Maribor zelo všeč, mi je bil zelo zanimiv. Potem tudi kopanje na Mariborskem otoku. In tudi team building igre so mi zelo zabavne. Ja. Nekaj prijateljstev si že spletla, ne, v teh dneh? Ja. Bo ostalo to še naprej, ste si izmenjali kontakte? Ne vem, bomo videli. Boš prišla še kdaj na tabor? Jaz bi zelo rada prišla, če bo šlo, ne vem še, ampak jaz bi zelo rada spet prišla, ja. Kako spremljaš morda kakšno slovenske zadeve po internetu, po Instagramu, TikToku, karkoli že pač spremljaš? Ne toliko, včasih gledam kakšen film po slovensko, ampak drugače pa ne. Super. Ali govoriš o Sloveniji s svojimi prijatelji v Braziliji? Sošolci morda, ne vem, v šolo, kjer hodiš? Ja. Jih zanima?
Ja, zelo, ja. Danes poslušate reportažo z tabora slovenskih otrok, kjer se srečujemo z udeleženci iz različnih držav, no, tokrat je na vrsti pa Luksemburg. David iz Luksemburga je moj sogovornik, David Žujo. Dober dan. Ja, kako se imaš tukaj na taboru? Meni je v bistvu ful všeč tukaj v taboru, ker meni je ful všeč, da so pač ljudi iz okrog sveta, ki so tudi Slovenci in lahko pač nisi pač, kako se reče, šaj, da si pač z skupino Slovencem, ampak si z skupino Slovencem iz tujine, se pač lahko pogovarjaš skupaj in veš, da si pač ena velika družina tujincev, ki so pač Slovenci. V Luksemburgu nimaš ti priložnosti, da bi bil med tolikimi Slovenci naenkrat. V bistvu v Luksemburgu imamo eno skupino Slovencev že in v šoli, jaz hodim v Evropsko šolo v Luksemburgu in imam vsak dan slovenski pouk. Tako da znam že slovensko, pa imam veliko slovenskih prijateljev v Luksemburgu. Si se tudi rodil v Luksemburgu? Ja, sem se rodil v Luksemburgu tudi, ja. Pravi, tvoja starša sta tam zaradi službe? Ali? Zaradi službe, ja, sem dobila tam službo v Evropski pač banki pa vse to. Razumem, ja. Kako si pa zvedel za ta tabor, ki zdaj tukaj poteka? Pač prvič je šla moja sestra, ker pač naši starci so pač našli ta tabor. In potem me je poklicala, da naj grem z njo. In 4 leta nazaj, ne vem, 5, mogoče 4 let, sem prišel prvič in zdaj hodim vsako leto, ker mi je ful všeč. Pa tudi moj brat hodi. Torej sta skupaj? Ja, so skupaj. Še kdo iz Luksemburga ali sta samo vidva? Smo samo midva, ja. Kaj ti je najbolj všeč in kaj ti je najmanj všeč na tem taboru? Mislim, največ mi je všeč, da lahko veliko se športamo, pa da lahko pač noter v sobah se pač čilamo in vse to. Najmanj pa mi je všeč, pač, da imamo vsak dan dolgi pouk. Mislim, slovenščina mi je zelo všeč, sam pouk mi je res všeč. Je ta pouk drugačen kot je ta pouk v Luksemburgu, tej šoli? Mislim, podoben, lahko bi rekel, seveda je malo drugačen sem. Nekam podobno sem. V Luksemburgu imamo mogoče malo boljšo slovenščino, nekaj takega. Ja, zdi se, da tudi precej govoriš slovensko, se pravi, doma najbrž govorite slovensko. Ja, doma tudi, pa s kakšnimi prijatelji tudi slovensko se pogovarjamo. In najbrž tudi pridete kdaj v Slovenijo na kakšen obisk? Ja, seveda. Sorodnikom? Ja, mi imamo babica pa dedi, pa vsi naši sorodniki živijo v Sloveniji pač. Ja. In kako pogosto si potem v Sloveniji? Enkrat na leto, dvakrat na leto več? Vsake počitnice skoraj. Lepo. Skoraj vsake počitnice. Ja. Spravi, zdaj po tem taboru boš kaj še ostal v Sloveniji ali se vračaš? Mislim, da bom šel v Ljubljano nekam tam in potem tam ostal. Kje ti je bolj všeč, v Sloveniji ali v Luksemburgu? Meni je v bistvu pač všeč malo bolj v Sloveniji, ker mi je ful všeč narava in ljudje. Ampak Luksemburg mi je tudi ful všeč, ker pač tam sem se rodil, pa tam živim in mi je pač tudi ful všeč Luksemburg. Ja, ampak Slovenija mi je malo več všeč. Omenil si, da imaš rad šport, spremljaš tudi slovenske športnike, ne? Ja. Katere recimo? Mislim, Tadej Pogačar, zdaj v Tour de Francu, kaj še Luka Dončić, ki ima majico. Ja, pa ja, mislim, kaj češ, ja. Navijaš potem za naše športnike? Ja, prosite. Ja, jaz za U20 sem gledal finale za Eurobasket, ko smo Slovenija zmagali to leto, pa sem spremljal, pa ja. Super. Zdaj nekajkrat si že bil na tem taboru, če sem prav ujel, ne? Boš še prišel naslednje leto? Ja. Vsako leto, če lahko bom probal vsako leto iti. Za 4 leta sem že prihajal tukaj. Spravi, dokler bo možno, ne? Ker potem boš enkrat dovolj star, mislim toliko star, da bodo rekli ne zdaj pa. A boš potem prišel kot pomočnik, kot animator si? Ja, če lahko, mislim, mogoče ne ful, ker bomo imel službo ali nekaj takega. Sam bom probal, ja, ker mi je ful všeč ta tabor res. Poslušate podcast Radia Oglišče. Podcast Radia Oglišče. Na Radiu Oglišče poslušate oddajo Slovencem po svetu in domovini.
Ja, različne države so zastopane na letošnjem taboru slovenskih otrok, nekaj smo jih že spoznali, seveda pa zdajle prihaja udeleženec Erik iz nam sosednje države, torej iz Italije. Erik, ti prihajaš iz okolice Trsta, je tako? Ja, Kako to, da si prišel na ta tabor, kje si izvedel zanj? ker nisem želel iti na poletni center, torej iz Adriataneka in sem prišel tu. Aha, torej starši so nekako želeli, da prideš na eno šolo, da malo izboljšaš slovenščino ali kako? Ja, Ti ne gre preveč dobro slovenščina? ja, grem, ja, sem prijeden. Kako pogosto govoriš slovensko? S kom se pogovarjaš po slovensko? Z mojo nono, ker je Slovenka ona. Kaj pa v šolo že hodiš, imate kaj slovenščine? Ja, delamo tudi slovenščino. Ja, se ti zdi težka slovenščina? Malo. Kaj recimo je težko? Ne vem, skloni in druge stvari. Kako pa je tukaj na taboru, kaj počnete? Torej, delamo dosti stvari tudi ven, na travniku. In nekatere delavnosti delamo tudi notri. Naprimer, včeraj smo morali delati eno zgodbo in predstaviti. In kakšno zgodbo ste imeli to? Je bila ena zgodba, ki smo lahko izbrali mi. In mi smo delali nekatere vesoljce, ki so prinesli pico tukaj v Sloveniji. Aha. In kako je bila drugim všeč ta vaša zgodba? Ja, so rekli, je bila zelo smešna. Odlično. A je ta slovenščina, ki jo imate tukaj na tem taboru, zate težka, lahka ali kako? Lahka. Ja, lahka. Aha. Razumeš vse, kar se učite? Ja. Aha, krasno. Super. Erik, morda mi poveš še to, si sam prišel iz Italije, poznaš še koga novega spoznal? Ne, torej sem prišel z mojim bratom in jaz sem že poznal nekdo, ker je to 3. leto, ki sem tukaj. Ja, tokratni tabor slovenskih otrok združuje udeležence iz več držav, več evropskih, tudi seveda nekaterih bolj oddaljenih, no iz Češke je prišla tudi 11-letna Maša. Pa me zanima, Maša, kako se imaš na tem taboru? Fajn je, zato ker jaz nisem sploh imela nekih prijateljev v Sloveniji, ko sem bila vedno tukaj sem z družino, pa z mojimi starejšimi bratri pa sestri. Tako da pa sem si tukaj našla veliko prijateljev in zato sem srečna, tako se imam tudi fajn. Aha. Najbrž pa imaš na Češkem tudi prijatelje, prijateljice? Ja, hodim v češko šolo, tako da tam v bistvu počutim se kot doma, ampak sem zelo srečna, kdaj pridem v Slovenijo. Pa Praga, jaz živim v Pragi, kaj je glavno mesto Češke in tam je bolj, kot da bi več mestnih mest, ne pa taka narava. Seveda se nekaj najde, ampak v Sloveniji je pač več tega in ta lepota Slovenije. Kako pogosto pravzaprav pa prideš v Slovenijo? Vedno pridemo za družino, kaj je recimo po zimi in glavno poletje vedno, pa vedno hodimo skupaj na smučanje. Odlično, torej kar nekaj slovenskih krajev najbrž že poznaš, ne? Kateri so ti tako lepi in najlepši? No, kako sem rekla, narodila sem se v Celju, ampak v bistvu moj brat živi v Mariboru, tako je to blizu. Ampak imam tudi zelo rada recimo Ptuj, tam, ki moja sestra živi, tam je zelo lepo, in Šempeter. Lepi kraji. Kako to, da si prišla? Ali si prvič na takem taboru? Ja, jaz sem hotela, da bi na veterinarski tabor, ampak sem bila še preveč mala, tako mi je mami dala v slovenski tabor. In je v redu? Koliko prijateljic si že dobila? Ja, skoraj vse, ko so v moji sobi in tudi nekatere velike punce. Krasno. Kako pa je kaj s slovenščino? Je težka? No, ne, zato ker jaz sem ko mala hodila v Pragi na kurs slovenščine, to sem se kdaj malo naučila, pa mami me sem malo dala, zato ker dokler že ne bom hodila, pa me je dala na ta tabor, to se še nekaj doučim.
Torej zdaj v Pragi obiskuješ kakšen kurs slovenščine ali ga zdaj nimate? Ja, zdaj sem še zdaj sem dohodila, ampak drug let že ne bom. Ne bo šlo več, doma pa tem govoriš slovensko z mamo, z očetom? Ja, vedno slovensko. Imaš tudi kakšne slovenske prijateljice v Pragi oziroma na Češkem? Ja, iz slovenščine, ampak zdaj se veliko že sploh ne vidimo tako. Kakšna je pa razlika med slovenskim in češkim jezikom? Je težko se enega ali drugega navaditi? Kdaj sem bila še mlajša, sem imela problem pisati tvrdi E, to je Y, in vedno smo mi tam več imamo, kot da bi stvari tudi recimo R. In nisem se kdaj navadila, pa sem recimo napisala Y mesto navadnega I. Imate nekaj drugih črk oziroma tudi kakšen drug glas najbrž v vašem jeziku? Ja. Recimo, kdaj tudi podaljšamo to črke, pa to. Imamo tudi krog nad U, kaj ta podaljšamo, pa tudi črto nad U, pa veliko stvari. Se kdaj zmotiš, pa rečeš pol besede po češko, pa pol po slovensko? Je to z mami bolj, ko mi z mami vedno rečemo ena beseda taka, druga taka, tretja pa recimo na angleškem. Imamo to vidve en svoj jezik med seboj in se najbolj razumeta. Ja. Ko ati je Slovenec, mami pa se je narodila v Ukrajini. Poslušate podcast Radia Oglišče. Podcast Radia Oglišče. Oddajo Slovencem po svetu in domovini lahko v živo poslušate tudi po internetu na naslovu radio.ognisce.si. V tokratni oddaji poslušate reportažo, ki je nastala na taboru slovenskih otrok, ki ga je pripravil Svetovni slovenski kongres. No, seveda tukaj na taboru niso samo otroci iz različnih držav sveta, ampak za dober program in za dober potek skrbijo tudi animatorji. Tako je zdajle z menoj Matija, ki je že kar nekaj let spremljevalec animator teh taborov, ne Matija? Tako je, že letos 5. leto in vsako leto slajše. Zakaj? Mislim, to pomeni, da je boljša kuhinja, več sladic ali? To ne bom rekel več, so številčne, včasih jih je premalo količinsko, ampak ne, mislim na to, ker zdaj že v 5 letih sem videl že določene otroke dobesedno zrasti pred mojimi očmi in to je nagrajujoče. Sprav, nekateri se vračajo, najbrž pa nekateri pridejo prvič. Tako je, vsako leto. Jaz imam to srečo, da sem že 5 let nazaj dobil eno skupino, ki je še zdaj praktično v celoti vsako leto tukaj, ampak se pa pridružujejo tudi vsako leto novi otroci, določeni pripeljejo svoje brate ali prijatelje iz istih držav, pa prihajajo nove države, kar je vedno zanimivo. Najzanimiveje je nekaj eksotična država, ki je do zdaj še nismo videli. Naprimer, letos imamo, mislim, da Češko, Madžarsko in Brazilijo, ki mislim, da jaz ne spomnim, da bi imeli v preteklih letih in je vedno zanimiva izkušnja. Je pa važno, da vse povezuje slovenski jezik. Sprav, kako ravnate oziroma kako sprejmete tiste, ki pridejo na ta tabor prvič? Imate kakšen poseben pozdravni prijem? V resnici ne preveč, samo poskrbimo, da jim je čim bolj udobno. Pri teh prvih je najbolj prisotnega nekega domotožja, ne vejo nujno kaj pričakovati, ampak dokler jih pričakamo z odprtimi rokami, imajo konec koncev vsi neko lepo izkušnjo in bojo jutri odšli domov zadovoljni. Kaj pa tisti, ki pridejo tako pogosto, najbrž ste že domači med sabo? Ja, absolutno. Z njimi načeloma ni težav, si pa upajo več, ampak je vseeno lepo. Bi jim lahko rekel do neke mere celo prijatelji. Super, Matija, kakšne pravzaprav so naloge animatorja? Klasične kot pri katerihkoli drugih programih, razen tukaj je seveda celodnevno, torej pravočasno vstajanje,
prosenje otrok, da odidejo na zajtrk, da se vstanejo iz postelje, da pridejo na aktivnost, da so tam na aktivnostih prisotni in prisebni, potem, da grejo prav čas spat in potem še bedeti par ur po predpisani nočni uri, zato da vsi dejansko se umirijo in potem kratka noč in še enkrat znova. So pa med določenimi posameznimi aktivnosti potem posebne stvari, ne vem, kakšno sojanje pri kakšnem športu, kakšno tekmovanje proti njim ali pa preprosto pomoč pri pouku ali pa recimo konkretno v mojem primeru je bolj odgovornost neka motivacija oziroma glasbena spremljava. Jutri, na primer, ko bomo imeli zaključni nastop, bom verjetno jaz to organiziram oziroma vodim, tako da se bo treba še na to pripraviti. Ampak najbrž imate pa že vsak dan kakšno vajo, kaj zapojete skupaj? Upam, včeraj smo imeli, danes tudi upam, da. Tako da bo izpadlo zelo lepo in starši si bo to zapolnili. Kako bo to, da si prvič pred 5 leti prišel na ta tabor in postal animator? Iskal sem neko poletno zaposlitev in mislim, da je prišlo po mailu Oratorija Slovenija kot neka promocija, da se iščejo animatorji in sem se pač prijavil in 5 let kasneje sem še vedno tu. Tako da je bil vsaj izkušnja iz oratorijev, vsaj nek začeten korak in pot do neke karierne poti. Torej, si tudi animator na oratoriju. Kakšna je recimo razlika, razen ta, da pač na oratorij pridejo za nekaj ur na dan, tukaj so pa 24 ur na dan vaši? Ja, seveda na oratorijih je v ospredju kateheza. Tu tega ni povsem, lahko bi probali vmešati to, ampak ni načeloma ni. Tam, kjer je poudarek na katehezi, tu je poudarek na učenju slovenščine. Medtem ko določene aktivnosti so podobne, ampak tukaj je prespimo celo noč in je cel teden od nedelje do sobote. Na našem oratoriju v Šmarju recimo imamo od ponedeljka do petka in otroci ne spijo tam. Pa recimo imamo tukaj, smo imeli organiziran izlet z avtobusom, smo šli dol v Maribor, pogledati hidroelektrarno Fala in še se kopati na Mariborski otok. Na oratoriju nimamo nujno želje potem, da bi šli na izlet, včasih, ne pa vsako leto. Tukaj je pa to ponavadi standard, da gremo vsako leto nekam. In pa seveda, tu smo vsako leto na drugi lokaciji. Zadnjih 5 letih sem obiskal 5 različnih C-šodov, vsak ima svoje posebnosti, vsak ima drugačno pokrajino, spoznavaš drug del Slovenije in je na splošno bogatejša izkušnja za vse. Otroci tukaj na tem taboru, seveda zanje imate določena pravila, določene urnike tudi. Kako so sprejeli to oziroma kako se jih držijo? Bom rekel, na splošno zelo dobro, je pa res, da bolj ko so utrujeni, ko dnevi grejo naprej, malo bolj spodbude rabijo. Ja, tako torej animator s tradicijo, če lahko tako rečem, Matija. Prvič pa je animator na taboru slovenskih otrok Svetovnega slovenskega kongresa Stanko. Nekaj izkušenj ima, predvsem iz Kanjega Dola, a ne Stanko, ampak kako pa je tukaj, kakšne so tvoje zadolžitve? Čuvanje otrok, jaz tudi fotografiranje in... Za katero skupino skrbiš ti oziroma si morda odgovoren še posebej za njo? Se pravi, skupine so kot po sobah, jaz sem odgovoren za peteline, petelin je ime sobe, tako da ja. In kako stari so v tej skupini in odkot prihajajo? Različno, stari so od, mislim, da 10 pa do tam nekje 13, mogoče 14. En je iz ZDA, potem Italija, kako je Južna Afrika. Vse to? Vse. In se dobro razumejo, razumete med sabo? Ja, mi se. Jaz za njih tudi mislim, da se, kolikor se da sporazumeti. Že prej sem Matijo vprašal, kako je kaj z disciplino se je držijo oziroma ali so kaj nagajivi?
Ja, oboje se držijo in tudi so nagajivi. No. Predvsem zvečer jim zgleda ostane še preveč energije, tako da ja, zvečer je kar pestro. Ja, v današnji oddaji smo spoznali zanimive udeležence letošnjega tabora slovenskih otrok, ki ga pripravlja Svetovni slovenski kongres in letošnji tabor ima res lepo številko 30. Z menoj je zdajle Sonja Avguštin Čampa, generalna sekretarka. Sonja, to je jubilej za kongres in za tabor, ne? Ja, lepo številko smo dosegali. Čisto na začetkih mene ni bilo še niti na kongresu, ampak vidim, kako se je to lepo razvijalo. Od tistih prvih taborov, ki so bili v šotorih, do tega zdaj, ko spoznavamo lahko različne konce Slovenije v teh centrih za šolske in obšolske dejavnosti. Res je fajn, no, da imamo to priložnost, da lahko otrokom, predvsem tistim, ki hodijo vsako leto, pokažemo vsakič kakšen drug košček Slovenije. Ja, nekaj je pripraviti en tabor, nekaj je pripraviti nekaj taborov, drugo pa je pripraviti 30 taborov. Ja, res je dolga pot prehojena. Tukaj gre zasluga tudi našemu sodelavcu Luku, ki je večino teh taborov organiziral. Tako da ja, smo tudi zadovoljni, ker vidimo, da vsako leto se tudi veliko otrok vrača na te tabore, tako nam dajo to potrditev, da delamo v pravo smer in upam, da bomo lahko v naslednjih letih še tako nadaljevali. Ja, na nedavni akademiji, ki je bila v 35-letnici kongresa, je bil prav ta tabor večkrat omenjen kot en pomemben program kongresa. Ja, res je pomemben projekt, zlasti zato, ker se osredotočimo na mlade in da jim omogočamo povezanost, da se povezujejo s Slovenijo z njihovimi koreninami. Pač nekateri so že tako dosti povezani, nekateri pa nimajo teh priložnosti veliko, tako da to je dobra priložnost, no, da spoznajo pobližje in tako Slovenijo in slovenski jezik. Ne. Prihajajo otroci, ki različno znajo slovensko, tako da takim, ki ne znajo, vsaj malo vidijo, kakšna je slovenščina. Nekateri pa še v družinah dobro ohranjajo, taki pa imajo priložnost še kaj novega se naučiti. Imate prijav na tabor dovolj, oziroma koliko jih morate vsako leto zavrniti? Ja, vsako leto jih moramo enih par zavrniti, ker se pač mesta zelo hitro zasedejo. Ko odpremo prijave, je par dni, so vsa mesta zapolnjena. Pa imamo pa čakalno listo in lahko še kakšen iz čakalne liste pride noter, ker kdaj se kdo premisli ali pa kaj pride vmes, pa se odjavi. Dve značilnosti tabora bi morda še izpostavila. Prva je ta, da se selite iz kraja v kraj. To je tudi najbrž plus za udeležence, kar smo tudi slišali v teh pogovorih, torej da spoznajo različne dele Slovenije. Ja, vsekakor, ne. Tudi je naš cilj, da spoznajo različne konce. So bili nekateri tabori, ki so se malo ponavljali, kakšno par let zapored, ampak mislim, da je res čar v tem, da vidijo, kaj vse je Slovenija, ne? Da ni samo kakšna obala ali pa samo en kraj nekje v hribih, ampak je zelo raznoliko in je prav, da te otroci imajo priložnost to spoznati. Druga taka stalnica tabora pa je, da kot animatorji sodelujejo nekdanji udeleženci. Recimo Oleg, sovoditelj tabora, ki smo ga spoznali na začetku, je že tak primer. Ja, res je bilo že tudi več takih primerov tudi v preteklosti. Je pa res, da pač ko odrastejo in izberejo svoje poklicne poti, je vsakič težji pol si vzeti čas, ampak damo priložnost in kdor želi z nami sodelovati še na tak način, smo zelo veseli. Najbrž je ta tradicija tabora tista, ki vas vodi naprej, da boste tabore pripravljali tudi še naprej? Absolutno, ja. Smo res ponosni na to delo, ki smo ga opravljali zdaj 30 let. Mislim, da je absolutno vredno, da s tem nadaljujemo. Tudi sami otroci nam pokažejo pot nekako, po kateri moramo hoditi. Krajev, kjer bo tabor lahko še potekal, je najbrž dovolj? Dovolj je, saj ko zaključimo krog, pa začnemo še enkrat. Sonja, hvala lepa, uspešno s tabori in tudi sicer Svetovnim slovenskim kongresom še naprej. Hvala tudi vam.
Ja, to je bila torej reportaža, ki je nastala na letošnjem 30. taboru slovenskih otrok, ki ga je pripravil Svetovni slovenski kongres. Z voditelji, animatorji in udeleženci sem se pogovarjal Matjaž Merljak, ki se vam zahvaljujem za pozornost in želim vse dobro do naslednjič. Z Bogom! Na Radiu Ognjišče ste poslušali oddajo Slovencem po svetu in domovini. Na sporedu je ob nedeljah ob 17. uri, ponovitev ob ponedeljkih ob 24. uri. Arhiv oddaj in sveže novice na spletni strani radio.ognjisce.si. Oddajo sofinancira Urad Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu. Hvala, da ste poslušali našo oddajo. Podprite brezplačen dostop do vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.